tot ce are cuverță și tot am eu pe rabnă, mie n-au tot țest. Ker sem dopustil mi ne da miru in danes mi je Primož pripeljal pokazati tole Mazdo. Kje si jo pa dobil? Ljubljana, Mazda, Slovenija. A taka ima bolj športna, se vidite. Tule je prenovljena Mazda 3 takumi in v najlepši možni barvi. Pa z najlepšimi možnimi feltami. V zunanjosti bo te bolj težko ugotovil, da gre za izvedenko takumi, ampak zdaj vam bo Primož pokazal, kaj si skriva v notranjosti. Tule je posebna serija takumi. Začetni korak je v bistvu tale Smart Key. V bistvu ne rabiš nič, sem pritisneš na tale gumbek se žge. Zdaj gremo naprej. Zdaj glede na to, da si ti bolj seznanjen s temi paketi pri Mazdi, mi povej, kaj v bistvu vse vključuje ta takumi paket. Se pravi, na zunaj si rekel, da ni neke hude spremembe, ampak v bistvu res sem za platišče, ki so 18-palčna. Okay. V notranjosti pa gre za dodatek head-up displeja, pa vzvratna kamera. To je to, kar je v bistvu pri takumi v nekaj posebno, oziroma dodatno. Super, se pa ima zraven že itak greva ne sede že pa volan. Senzori. Senzori, ta zaslon je že serijski, pa ta nov polepšan volan. To je pa to. Mazda mi je všeč iz tega razloga, ker ne sledi tradicionalnim smernicam. Nima turbine in se je treba v bistvu na motor lih malo navaditi. Ampak to je pa eni strani tudi v redu. Se pravi, imaš nižje brzine, višje obrate, zabava je zagotovljena in ohranjati to pravo Mazdino vozno dinamiko. Ta prvo prenovljeno Mazda 3, ki sem imela na testu, je bila z opremo Challenge, ki je v bistvu par stopenj pod to. Ampak če bi me zdaj vprašal, katero bi hotel kupiti, sigurno je to ta, zato ker ima dejansko lih ta pravo dodatno opremo, ki jo rabiš vsak dan in je tudi potem občutek v njej toliko boljši. Pa za nas mlade, šport? Ja, dejansko zgleda malo bolj športno, tako malo bolj agresivno, tako da ta prava kombinacija. Ajde, pa ti, ki si zdaj bolj ljubitelj Mazde, da te vprašam, tvoj popoln spek Mazde 3, kaj bi naročil? G120 motor je po mojem čist dost, pa pa sem še par tistih športnih dodatkov, ki se jih lahko dokupi original pri Mazdi, se pravi spoiler, stranske prahove, pa spuh bi pa že sam porihtal. Tvoja relacija je bila danes iz Ljubljane do Portoroža in lahko zdaj malo več poveš tudi o porabi in kako se ta motor na avtocesti obnese. Ja, itak, po Ljubljane je bilo še malo te mestne vožnje, pol do Portoroža je bila poraba 5,8, tako da nekje okoli 6 litrov se mi zdi realna za ta motor. Kar je pa kar zelo konkurenčno, če se spomneš v tisti mali mlinčki, pod 6 zelo težko porabijo, tako da Mazda ima v bistvu kar dober narejen ta svoj sistem. Ja, pa precej se matrajo tisti, ta se ne je tukaj. Tako. No pa povej, kaj si se zdaj šele v tunelu spomnil, da ima? Naprej sploh pomisliš, ne, ampak ima polne ledger umete, kar Challenge nima, ima navadne halogenke. Da, ta ima pa vse. Sej, če ne prej dan začer, ker se boš domov pelil, boš res hvaležen, da jih ima. Precej bom užival. Pa dodatno ta avto tudi sistem za zaznavanje mrtvega kota, kar pa tudi prav pride na avtocesti, če malo pozabiš pogledati levo-desno, da te opozori, da ne smeš kar ven iz svojega pasu. Pa tudi, če rekvercaš, tudi tam je uporabno, ne na avtocesti. Par ur kasneje oba malo žgana od sonca, pa že prideš tako daleč do morja, se greš valjda tudi malo noter vrš, tako da zdaj pa sam še nekje parkirava, da malo strnava svoje misli. In to je to. To druženje s tole Mazdo je bilo prav prijetno. Bi se lahko kar navadila, ne? O ja, pa še kak. Zdaj Primo že itak zdaj čaka še vožnja domov s tole lepotico, tako da jaz mislim, da boš kar užival sploh s temi full ledger ometi. Jep, res je, tale takum je po moje ta prav paket za vse mlade, pa tudi tiste malo manj mlade. Zadej pa tako, kot sva že prej rekla, mogoče zame bi rabila imeti še malo zvoka, ampak vse to se da hiter poštimati. Ampak te dva izpuha zadej res naredita razliko in tudi jaz se strinjam, da je to tist paket, ki bi ga tudi jaz sam vzel. Zdaj pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!
Ja.